Dame in gospodje, Rok Škrle. Dobar večer, Ljubljana. A se spomnite v osnovni šoli, ko so hodile zobrce v razred? Se spomnite? Prišle so enkrat na mesec, nenapovedano, kot doping kontrola. Prinesle so one ugabne rdeče tabletke. In tako ti si tist grgro, tako si bil kaj en dehidriran bober, tako In bolj, ko so se ti zobe svetle, bolj smo umazane. In to je kul, treba je spodbujati ustno higieno, sem ki je bila tle diskretnost. Ani? Zakaj ni zobrca prišla do tebe na skrivaj, rekla, Rok, veš kaj, kar je se ti bo razširil, začel te bo boleti, daj, več si umivaj zobe, manj je sladkari. Ne, oni te dajo na sramotilni steber, nad vrata, plakat, 2x2 metra, bam, da vsi v šoli vidijo, kdo je največji pacek v razredu. In potem, če si imel lepe zobe, si dobo zajčka, če si imel umazane, si dobo polška, če si imel tako fucking kompost v ustih, si dobo červička. In če si imel same zajčke, na koncu dobo neko nagrado. Mi smo vsak let dobili plišastega zajčka, tako da zdaj imam 5 zajčkov doma, vse je dobila moja sestra. Ampak vseeno, vseeno, ja. Drugače, ja, jaz rad govorim o stvarih, ki jih opažam in grejo na živce, me zmotijo. In ena izmed takih stvari marcipanova čokolada, res, zdaj. Skozi dobivam to marcipanovo čokolado od nek za darilo. Alo, prosim, sam zaploskate vsi, ki imate radi marcipan. Okay. Ene 20 ljudi, zaradi vas to delajo. Ne, res, tam, da ima več ljudi radih svojo taščo tukaj, kakor pa marcipanovo čokolado. In jaz skozi dobim za darilo, ne vem, kaj nareš, če bom odprl, tam bo splesnelo v uni posodi za goste. Edina stvar, kako se jo lahko rešeš, je, da daš v drug papir, pa prijatelju, ko ima nasleda na rojsten dan, a naredite kdaj to. Ampak on itak ponavad tudi ne mara marcipanove čokolade, naredi isto stvar. Enkrat sem za nasleden rojsten dan dobil kar od enega tretjega prijatelja isto čokolado. Ne veš, kaj nares, na Karitasu jih ne sprejemajo več. Jaz si prav predstavljam, da imajo tako eno polico marcipanovih čokolad, folk strada pa tega ne je. Tako da tisti, ki ste ploskali, oglaste se kaj na Karitas. Oglaste se, ja. Še ena stvar, ne me narobe razumeti. Nič nimam prod obilnim ljudem in Bog mi je priča, da nimam nič prod pajkicam. Ampak to dvoje skupaj. Če je prepovedan, da imamo fluorescenčno zelene fasade, ker motijo javni vide, zakaj imamo dvojna merila. Prepovedati bi mogli debelim ljudem nositi pajkice, to je dejstvo. Si predstavljate pa obvezno policijsko opremo, kakšna bi bila? Imeli bi pendrek, lisice, pištolo, pa kleščice za merjenje kožne gube, onek smo imeli v osnovni šoli na testiranju. Nad 15 pa pajkice takoj kazane. Lahko bi imeli pa ono kovinsko škatlo, kar na letališči, gospa, dejte se noc basa, drugač bo treba dodatno doplačati. Ful enih opcij, ja. Ne, ker znači po kranu še ta ena res je bila obilna gospa, imela je pajkice in imela je majico, na kateri presežen gor pisal I run faster. Od koga? Naša solata bi v dobrih vetrovnih pogojih hitreje laufala od tebe, bodmo realni. In potem sem razmišljal, kdo da fakt dela majico I run faster številke XXL, kjera glava je to razmišljala. Edin, kar bi lahko gor pisal, bi bilo I should run faster. Kaj edinkrat, ki je ta ženska slišala za tek, je bilo iz fraze dober tek. Hvala. Ja. Ja, gremo na lepše teme. Jaz sem full fan slovenske literature in ko pomislimo na slovensko literaturo, pomislimo najprej na koga? Na Cankarja in na Prešerna, točno to. In ful mi je zanimiv, kakšen odnos imamo Slovenci do Prešerna. Mi smo vsi ponosni na njega, on je dvignil slovenščino na evropsko raven. Ampak zmeri pa dodamo eno lastnost na P, ki jo pri njemu ne prenesemo. Zmeri rečemo, on je bil fac, ampak bil je pa... Pravnik, ja. Bil je pijanc in vsi moramo to povedati, A ste vedeli, da je on napisal Zdravljico, ki je bil pijan? A? Da ti napišeš pesem, ki se še 200 let po vseh proslavah vrti in ti si pijan.
In mi ga obsojamo za to, zakaj še večji rešpekt? Mislim, a ste kdaj probali pisati pijani? Ok, v Sloveniji smo, a ste kdaj probali pisati trezni? Ful je lažje, dejte probati, ful je lažje. Jaz, ko sem pijan pa pišem, mislim, da se sonce pa pivo rima samo zato, ker je oboje rumeno. In pri Prešernu mi je ena stvar res čudna. A ste ugotovili, da s kjerim okolj se je on družil, da je takoj umrl? Druži s Čopom, Čopu to ne vsavim. Reče, ok, jaz rabim novega frenda, gre do Smoleta, jaz Smole bi bil moj friend, cool, ok. In tip mu umre v naročju, kap ga je, Prešern mu umre v naročju, Prešern mu napiše pesem. A sem sam jaz malo sumničil, kaj če on sam na vdih rabil. Pa zmer, ko boš pospravil človeka pa hotel, da zgleda k nesreča, zmer bo eno tonu ali pa ga bo kap. Ampak takrat ni noben nič posumil, ko vsi umetniki so zgodaj umirali. Dragutin Kete je pri 23-ih umrl v cukrarni. Josip Muran Aleksandro pri 22-ih umrl v cukrarni. Koliko enega folka smo rabili, da smo dojeli, da cukr škodi, ja? Ampak sem razmišljal, kva bi slovenski umetniki počeli, če bi don živeli. In prej ste rekli Ivan Cankar. On bi bil porno igralec. Imel je več kot 30 psevdonimov. Njegov prvi album je bil Erotika in tudi Brki bi naredil svoje pri biznisu. Njegov sodelavc bi bil Janez Trdina, on ne brabil nobenega psevdonima. Iz podobne stroke bi bil Simon Gregorčič, on bi bil ginekolog. On bi gledal med noge, bi gledal in bi rekel, tudi sekla britka bo dojekla in ti mi boš krvava tekla. Poznate Kosovela, on je napisal ti gnoje zlato, zlato je gnoje, bo enako nič. On bi bil fuzbal trener. Že mi imata prav srečko k. Ampak jaz ga tudi vidim, ko se on dere, ajde, Birsa, joj. Neč peti Zlatan Ljubljankič, pa ima da to škol, ajde. Ajde, krožna, daj žoga na zlato, daj zlato, joj, gnoj je zlato. Zlato je gnoj. Ampak gospod trener, zakaj niste dali kampla noter? Ej, oboje je nula. Oboje je nula. In potem sem razmišljal, kva bi Svetlana Makarovič počela, če bi don živela. In sem ugotovil, da živi don. Če bili uni napisi na cigaretih pravilni, bi prej umrla, ka njene mačke, sigura naprej. Tako je. Mi Gorenci pravimo preka en meso še dolg vera. Tako to je, ja. Punco imam, to bom še povedal. Ste mi mogli zaploskati, 100 faco, bravo, svaka čast. Ja. Tudi doma so bili tako, ja, bravo, zate smo mislili, da ušta zaden, ampak ja, mi je uspel. In zdaj vsaka zveza na začetku zgleda ful dober. Dajmo reči, ko banca sladoleda na vroč poleten dan. Sam pa lahko hitro ugotoviš, da je v tej banci za sladoled zamrznen golaš od babice. Ne veš, trikrat sem že golaš fasol, nikoli ne veš, zdaj upamo, končno kaže, da bo sladoletno. In prvo spomnim se, kar sem šel na prvo zmenko in vsi moji prijatelji so bili, Rok, ti sem bod to, kar si. Sam pot to, kar si. Kjer neumen na svet za prvo zmenk? A ni, če bil jaz to, kar sem na prvom zmenku, pol ure bi zamudil. Pop šla v neko beznico na pir, pop šla gor na kebab z ekstra velik čebule, ona bi rekla, dober tekes bi rekel, zase se brigi. Za vse bi si delila stroške, mi bi pripelil rumen avto, bi jo boksnil v ramo neka interna. Zmerka bi prdno, bi dvignil noga. Na prvom zmenku bote nasprotje tega, kar ste, pol pa počas postajete to, kar ste. To je edina varianta, da lahko, da je za uspešno zvezano. Res. Sicer iskrenost mora biti, ne bom lagal, iskrenost mora biti, da zveza funkcionira, ampak kako boš dobil punco, če se malo ne zlažeš, ne vem, da so ti všeč kuharske vdaje, da si v humanitarnem društvu, da bi lahko dvignil 20 evrov, če bi hotel. Te stvari. Ja. In je fino je drugače v zvezi, ampak je ful enih stvari tudi stresnih za tipe. Tako da vse punce v publiki dejte vedeti, da za vaše tipe je najbolj stresen teden v letu, en teden pred vašim rojstnim dnevom. Jaz sem zmeraj tako, shit, kva ne kupim, zdaj lan sem se potrudil, da se moram letos tudi, kva. In
punce, kar se tipi bojimo, so vaše reakcije. Ker roko na srce ženske znate kakšno stvar ful dobro spejkat, če vam daril ni všeč se vic helikopterja. Tako rdeče ratate v faco, je clet začnete. Moja je bila zanč, to klip galantca še nisem videla. In darila nasploh so neumna stvar, tako mislim, nič nimam proti prejemanju darila, ampak tako... Koncept daril. Recimo, kako je tepi ime? Grega. Mi dva z Gregom sva dobra prijatelja. Zdaj sem glih slučajem pozabil njegov ime, ampak ful dobra frenda sva. In zdaj, Grega ima rojsten dan in jaz ti kupam daril za 10 evrov, ker se spodobi. Poj pride moj rojsten dan, Grega men kup daril za 10 evrov, ker se spodobi. To bova delala, ne vem, naslednjih 50 let. Zakaj? Da bo mogoče na koncu en 10 evrov na plusu. Zakaj to delamo? Zakaj? Nima smisla, pa še ena težava je, nikoli ne dobiš tistega, kar hočeš, nikoli. Že mi Klavš v mladosti nasnavati, jaz sem bil vsak let tako, oh, avto na daljinca, please, avto na daljinca. Drek, vsak let, gate pa suh sadje. Mi Klavš ve, kvaj dobro zate. On ve. In zdaj res, ker živimo v tej kapitalistični dobi in so res, ker za vsej navada, da so darila za Miklavža, Dedka Mraza, Božička, hmal bomo za Binkošni si darila, nima smisla. In za Božici mi dva spunca tudi skos nekaj zamenava in zdaj trikrat sem dobil neke štrikane polovere in sem bil tako, Rok, povedal in boš, kaj hočeš. In lani sem bil, ej, leto se pa ne bom zasral, prišel sem do nej, sem rekel, vse, kar hočem, je FIFA 18. Ne rabeš nič skrbeti, FIFA 18, Big Bang, drugi štuk, 20% znižam, FIFA 18, ni za kaj. Veste, kaj mi prinesla? Sestavljam ko znajno sliko. 10 000 puzlov. Ampak nisem bil jezen, sem jaz njej kupil FIFA 18. Hvala vam, Ljubljana, bili ste fantastična publika. Jaz sem bil Rok Škrle, imejte krasen preostanek večera, uživajte, lahko noč.